Yo, what's up? Kako smo? Danes je eno dni, ko daš malo delo po obveznosti na stran in se sam posvetiš samemu sebi in si prvoščeš neki, mogoče kaj pocen, kakšna pijača ali pa kaj dobrega za jesti iz trgovine ali pa kaj dražega, ker si neodgovoren z denarjem in si kupaš Lego kočke za 140 evrov. Mislim, bi to kar dober deal, zaradi tega, ker ta škatla originalno stane 180 evrov, ampak je bila zdaj cena znižana ekskluzivno na Lego spletni strani in v trgovini na 140. Že 180 evri je bilo kar cool, ampak 140 je polno, bra, ne more, da ne bi vzel. Če bi da kar nekaj denarja za igračo, tudi če jemliš to kot dekoracijo, da daš na poličko, pa da lepo zgleda. Ampak, ne vem, če veste, Lego kocke na dolgi rok kar držijo vrednost. Ne vse, ampak načeloma pri teh malo bolj posebnih setih lahko vedno prodaš set za več, kot si ga kupil v prihodnosti. Kaj pomeni, da če sem jaz tega kupil za 140, tudi če ga bom odprl v roku 3-4 let, probably vreden več kot 100. Preden prem to škatlo, bom še povedal par stvari o setu, kot vidite, je to Lego Ideas serija, kar pretty much pomeni, da so to seti, ki so jih dejansko naredili navadni fani Lega. To niso bili uradni dizajnerji. Tako to deluje, tako da ti sestaviš nekaj svojega, objaviš na spletno stran in pol če produkt, ki si ga naredil, dobi 10.000 lajkov, ga pol Lego konsidera in mogoče dejansko naredi uraden set iz njega. To je en z teh setov. Definitivno mečkan drugače kot tist, ki so ga tisti, kdorkol ga že je predlagal, submital na spletno stran zaradi regulacij in tega, da ni preveč koščkov razveze. Ker razlo je to, da je to taka fulužna hiška in ful lepo bo pasala na to omaro za mano, vsaj za tistih par dni, ki bom imel razstavljeno, pole bom vzel dol, ker prah pa Lego kocke so najboljši parjakli, ker se tudi soražijo. Vedno se nabere prah in grozen je, kot da bom dal pol to nekam drugam. Nič, povedal sem vse, dosti vam govorjanja, hoče se stavljati to, ker že zelo dolg čas nisem, ne tok, kom sem si jen Lego Minecraft. Tako da, without further ado, let's get building. Nič ne lepk. Zadnji korak vseh teh urah, ptička na vejo in, če se ne motam, je to to. Ampak, ne moram tega kanuja postaviti sem gor. Zakaj? Zar tega, ker ko sem se stavljal s Ameriko poslov, da sem si kupil te kocke in da so ful cute in pol je Erik rekel, da so res cute in me je ful lepo prosil, če lahko zadnjo kocko postavil on in sem rekel ja. To je zadnja kocka in dokler ga tukaj ne bo, set ne bo končan in ga ne moram reviewati. Tako da zdaj bo treba malo počakati. In čakanje je konc. Dobar dan. No. Wow. Ja, v glavnem pridi sem. Kom. Prihajam. Yes. Prihajam. To je set. In... Kje je zadnja? To je zadnja kocka. Kva? In tukaj imaš navodila, da boš vedel, kaj boš naredil. Ok.
Prav. Čak tu je na glavo obrnen. Mogoče? Wow, in to je to! Wow. Vse je uradno končan, zdaj lahko mrem v miru. Veš kaj ne? Kaj? Zdaj ne boš mogel reči, da si sam celo sestavljen. Svet je končan. Hvala Eriku, ker je dodal zadnjo kocko gor. Čakaj, to gre se. Ja, lahko spneš še zraven. Wow, pa dejansko to ni bil zadnji del. I mean, kinda je sestavljeno vse, pa imaš več variacij. Cute. I know! To se odpre. Ja. What? Ok, to vse zaenkrat bom predstavil, pa kaj Erika ne bo tukaj, ker zdaj bo vse spojilo. Ok, cool. Preden gremo na predstavitev glavnega dela seta, kar je hiška, bi rad na hiter predstavil spet figure, ki pridejo zraven. Štiri so, in razen tega nimam zares čist nič za dodat. Kukrvicte so fulušne, dve imata dvodelne hlače, pa vsi imajo zgornji del telesa naprintan in od spredi in od ozadji. Poleg tega ima pa tudi vsak dva izraza na obrazu. To moj izraz, ko zvem, da niste naročeni na moj kanal, to moj izraz, ko zvem, da ste se naročili, to je, ko lajkate video in pa, dislajkate. Kukorkol, gremo zdaj na hiško. Taram, ne bom predstavam daleč najbolj luškan Lego set. Prva stvar, ki sem jo opazil, je bila definitivno to, koliko je ta set freaking masiven. Kanda je logično, zaradi tega, ker je to set za odrasle in nima praznih sten. Ne ve, koliko ste kaj seznanjeni z Lego kockami, ampak če kupaš Lego City, boš imel v 99% primerih zadan del zgradbe prazen. Zato, da se lahko igraš, pa zaradi tega, da ima nekoč skinjet kot seda nižja. Vam bom pokazal, kako zgleda od ozadi, ampak zaenkrat dajmo govoriti o generalni esteti. Tukaj je hiška, koča, ne vem kakšen je prevod v slovenščini, ampak reče se ji A-frame, zaradi tega, ker ima streha v obliki črke A. Na vsaki strani so pa še drevesa. Tega sem prvo sestavil, najbolj mi je luškan, ker imam red rdečo barvo, pa bo še te dva, ki sta višja. Krati tudi omembe vredno, da so bila ta tri drevesa najbolj dolgočasne za zgraditi. Na začetku je bilo cool, ker je bilo nekaj noga, zanimivo, ampak pa se je pa začel ponavljati, ker kukor vidite, ima tam predvsem te dva ful istih listov. Naslednja stvar. Vi da veste, koliko ogromen novih kock sem videl v tem setu prvič v življenju. Če že sam pri živalih začnemo, torej videli ste one štiri figure, ki sem jih prej predstavil, dobite pa zraven še dve ptički, dve vešči, dva vetulčka, vidro, dve žabi, pa še dve verico. Oh, ne, še nekje. Na notranji strani je pajek. Vi so tak gigantski, proporcije so čist mem, mogoče namenoma, ampak zdaj veste, da dobite zraven gigantsko tarantelo. Pol je pa še par samoumevnih stvari, kot je ta luškan balkon z gugalnikom, tukaj je ponev z jajcem, pa še klopca z ono kovinsko šalco, ki smo jih imeli v osnovni šoli, oh my god, annoying šalce, ta les mi je ful luškan, pa se kira je zraven, tva ena pohodniška palca, tiče hiška, I mean, se vidite sami. In zdaj, gremo na drugo stran hiške, ki je čistok, če ne še bolj impresivna. Ni bolj impresivna, ampak se jedno zgleda fuluškano. Tale kanu je poleg treh plat, na katerih stoji hiša, največja kocka v modelu. Drugač pa, kakor vidite, je zadnji del hiše namenjen predvsem sanitarijam. Tukaj je tuš, prozno milo, brisača, lopata za zakopat kakce. Pol pa še neka plinska bomba pa rezervoar za vodo mogoče, nimam pojma, ne spoznam se toliko na te stvari, ampak glede na to, da tukaj ima gotov neko funkcijo. Tukaj lahko vidite tudi ten giant črn dimnik, zakaj, ker je noter ena fulšna stvar, se ji reče peč. Ok, če mislite, da je to vse skupaj impresivno, morate videti, kako tale hiška zgleda na notranji strani. Do tja je najlažje prideti tako, da se nekak da tele stranske dele stran in se pol posebej sname vsako stranico strehe. Nista dejansko pripeti gor, hiška se držita samo zaradi gravitacije. Koča ima dva glavna prostora, spodnji del pa zgornji. Zgornji je izključno samo spalnica, v spodnjem se pa nahaja dnevna soba, kuhna, pa še neka pisarna v kotu. Dela sta, tako kot bi pričakoval v realnem življenju, povezana s stopnicami. Sicer je pa tale bajta tako natrpana stvarmi,
Da, ker sem jo prvič videl na spletni strani, sem mi tako, oh. V bistvu ful lepo zgleda, ampak je kinda ne bi hotel imeti, zaradi tega, ker jaz osebno imam ful red pospravljene in sortirane stvari. In tukaj vse leži posod in je overwhelming za gledat, ampak nekak je lih čar v tem, da je vse neurejeno, ker več ljudi živi tukaj in se jim ne da pospravljati, ker so na počitnicah. Če ne drugega, je pozitivna stvar tega to, da imam zdaj ful zanimivih in posebnih kock. Vsega skupaj je toliko velik, da ne bo šel čez čisto vse, zaradi tega, ker bo videl čist predolg. Bom pa pred sabo par malenkosti, ki so meni osebno najbolj všeč. Prvo kot prvo, kuhna sama. Ne vem zakaj, ampak nekako so tako dober za del pohištvo in predalčke in estetiko, pulta. Tudi ta pisarna na drugi strani je full cute, ker ima dejansko pisalni stroj, tak. Old school, vintage, pa časopis leži na tleh, ki ga je očitno nekdo napisal, ne, ni napisal časopisa, ampak je to. Nagrada za najbolj lušno kocko v celom modelu gre definitivno v tej mini kitari, ki je dejansko identična kot tisto, ki jo ima Erik, lahko vam pokažem. To je Lego model, tole pa je prava kitar. Edini akord, ki ga znam zaigrati. Na drugi strani hiške, dnevna soba z dvema kaučeva pa gramofonom. In pa seveda, ker sem youtuber, ne smem pozabiti omeniti še tega fotoaparata zraven, s katerim se da snemati odlične videe. Sicer nisem omenil, ampak cel ta zgodni del se da dati stran, zaradi tega, da se pol lažji primikajo stvari v notranjosti spodnjega nadstropja. Tako da, ali je vredno plačati 140 evrov za tole bajtico? Ja. A vredno plačati 180, kar je redna cena tega seta in ga verjetno ne boste več dobili zniženega. Ne vem, če iščete en ful lep model za razstavo, da ga boste postavili na polico, pa da bo polepšil prostor. In če ste fanatiki takih hiš, ki z lepimi drevesi okrog, potem bi rekel, da ja. Definitivno pa zares tole ni stvar, ki bi jo priporočil, da jo kupite svojim otrokom, ker je ful detaljirana in ima zaradi tega ful več kock in je cena temu primerna, kar pomeni, da lahko dobite dost večje modele za nižjo ceno, s katerimi se bojo otroci lahko bolj igrali kot ste. Če ne gledamo na ceno, bi pa tale set ocenil z 8 od 10. Res je ful luškan, ampak obstajajo tudi tematike, ki so mi osebno bolj pri srcu. Nimam nobenega konkretnega primera, ampak videl sem par modelov, ki so mi bolj všeč od tega, tako da moramo opustiti malo prostora za izboljšanje. S tem bi tudi zaključil ta video, lajkajte ta video, če vam bi všeč, lahko se tudi naročite na kanal za več LEGO videov in ostalih videov. Komentirajte, če imate kaj za povedati, lahko pa tudi postanete član in podprete ta kanal, zaradi tega, da se bom lahko kupil več LEGO kock. Lepo se mejte, veliko se smejte pa jedite zdravo hrano. Jaz sem Ur in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always